Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni, dobro večer in dobrodošli v prvi kroniki tedna v letu 2016. Najprej mi dovolite, da vam tudi sam v imenu ATM televizije želim srečno, zadovoljno, uspešno, zdravo in ljubezni polno leto 2016. Med prazniki je bilo zares pestro, v Kranjski Gori je bilo tradicionalno silvestrovanje na prostem, v dvorani Vitranc pa za otroke. Dvakrat je v Ljudskem domu nastopil Matjaž Javšnik, v dvorani Vitranc Lado Bizovičar. Na Dovjem in v Kranjski Gori smo bili na žegnanju konj. Kljub počitnicam pa so zasedali na seji občinskega sveta Bohinj. Današnjo kroniko tedna pričenjamo v Kranjski Gori, kjer so tako kot po večini slovenskih mest pripravili silvestrovanje na prostem. Za dobro glasbo so skrbeli člani domačega ansambla Zahod Band. Kot gost večera pa je na odru nastopil tudi domači matador Denis Porčič Čorčip. No, ob vstopu v novo leto pa ne sme manjkati pozdrav župana Janija Hrovata. Karjavniči, libe geste, dir gest, happy new year, 2016, bon anno, 2017, alles gute in 2016, srečno. Obiskovalci so se seveda ob zvokih glasbe vrteli pozno v jutro. Poskrbljeno pa je bilo tudi za najmlajše. V popodanskih urah so se zbrali v dvorani Vitranc, kjer so za njih pripravili razne delavnice, napihljiva igrala in družabne igre. Seveda pa ne sme manjkati niti zadnji od dobrih mož, ki nas obišče na najdaljšo noč v letu. Dobar večer, otroci! Jaj, koliko ljudi! Kole, da vas bom vse videl, pa bom pa kaj povedal tazga, je prav? Zdaj pa vi, ker tele spade stopne, hopa! Tele spade, hopa, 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 hopa! Vjerem pa tam gori, pa tele spade počakne, je prav? No, evo, pa se zdaj tukaj le. No, otroci, veste, kaj se mi naredilo. Dol sem zato sam, ko smo šli z dvojno spremstvom, tle čez tele hribe,
sem zgubil dve knjige. Matjaž Javšnik se je v preteklem tednu dvakrat predstavil v Kranjski Gori. V Ljudskem domu je gostoval že preteklo nedeljo stand-up komedijo. Ljudje smo morali imeti garancijo na 45 rožnih kilometrov oziroma 4 dneve. 50 metrov in stop. Vsi ponosni lastniki Ljudeca so bili obenem ponosni lastniki nepremičnine. Tako si spoznal šoferja Ljudeca, sami specialci. Tudi v tunelu so imeli na sebi sončna očala. Na levi roki rokavica, na ne ogromen magneto, pa sam zaradi tega, da so lahko tudi na avtocesti roko na strehi držali. Na novega leta dan, torej v petek, pa je v Ljudskem domu predstavil še svojo komedijo Striptiz. V sredo je v dvorani Vitranc gostoval Lado Bizovičar s predstavo Slovenska literatura od A do Ž. Slovenci veljamo za literaren narod, pa smo res. Slovenska literatura od A do Ž odgovarja na vsa bistvena vprašanja v slovenski literaturi. Kakšna je razlika med novo revijo in revijo nova? Ali je Prečka Cirila Zlobca resnično v obliki knjige in ali zbrana dela Ivana Cankarja res gorijo dlje kot tista od Miška Kranca? Noč v blokovskem naselju, na fasado luna sije. Na balkonu dekle milo, težke, trudne solze lije. Kje je ljubi? Je živ, mrtev, sto skrbi pri mladi ženi. Ne glasu, ne SMS-a, klici neodgovorjeni. Ko naenkrat jih zagleda, lučita dolge v polnem siju, po avtocesti v kontrasmeri gre njen princ v belem kliju. Za njim polcari in sirene režejo tišino nočno. In pobegne, in parkira, tik pred vhodom, bočno, zročno. Truden z avta ven se zvrne, kliče ji na polna pljuča. Ana, Anči, Muci, Miška, daj odprivi, nimam ključa. Včasih so konji v vsakdanjem življenju igrali veliko pomembnejšo vlogo kot danes. Saj je konj svojemu lastniku pomenil predvsem preživetje. Zdravje konja je bilo zelo pomembno, zato je ob koncu 18. stoletja nastal običaj, da so za srečo in zdravje prosili svetega Štefana. Običaj, ki so ga skozi zgodovino ohranjali domačini in je postal tradicionalen ter značilen za kraj, ohranjajo tudi v naši občini. Tako so konje v soboto žegnali nad Dovjem. No, konje pa so žegnali tudi na trgu pred cerkvijo v Kranjski Gori. In pa Borut Robič, Nazarji, Libicanka in pa Nina Lavtižar, Nakeli, Prižanka. V ponedeljek so na zadnji letošnji seji zasedali občinski svetniki in svetnice občine Bohinj. Obravnavali so predlog odloka o proračunu občine Bohinj za leto 2016 v drugi obravnavi, lokalni program za kulturo 2015-18 v drugi obravnavi, poročilo o opravljenem nadzoru, pregled poslovanja osnovne šole dr. Janeza Mencingarja Bohinjska Bistrica, poročilo o opravljenem nadzoru, pregled izvajanja zimske službe, obravnavali so tudi poročilo o opravljenem nadzoru, pregled poslovanja javnega zavoda Turizem Bohinj, o imenovanju predstavnika občine Bohinj v svet javnega zavoda Triglavskega narodnega parka, o imenovanju posvetovalnega telesa člana sveta JZ Triglavskega narodnega parka, o zadevi Grajska 5 in 6. Obravnavali so tudi predlog sklepa o določitvi cen za leto 2016, na koncu pa so, tako kot vedno, sledila vprašanja, pobude in informacije. Zdaj pa smo, spoštovane gledalke in gledalci, v drugem delu naše oddaje, ko bomo pregledali koledar dogodkov v prihajajočem tednu. V
petek ob 18. bo v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani odprtje razstave Miti in legende Triglavskega narodnega parka in lutkovna predstava Krivopetnice in Zlatorog. V petek ob 20. bo v Ljudskem domu v Kranjski gori koncert klape Šufit. V soboto ob 19.30 pa gledališka predstava Branislava Nušiča Pokojnik. Od petka do nedelje bodo v Planici tekme celinskega pokala v smučarskih tekih. V petek bodo na sporedu sprinterske preizkušnje. V soboto klasične, v nedeljo pa sledi še tekmovanje v skiatlonu. To bo tudi generalka za tekme svetovnega pokala, ki je na sporedu že 16. in 17. januarja. Društvo lastnikov gozdov Zgornje Gorenjske, KGZS OE Kranj, OI Radovljica, KGZS Zavod KR in Razvojna agencija Zgornje Gorenjske, RAGOR, organizirajo okroglo mizo z naslovom Kako izboljšati gozdarstvo. Okrogla miza bo v petek, 8. januarja, ob 10. v dvorani Gorjanskega doma v Zgornji Gorjah, 46 v Zgornji Gorjah. V petek bo ob 19.30 v dvorani Vitranc tekma državnega prvenstva v florbolu za člane. V nedeljo ob 18. bo na snežni plaži za hotelom Ramada Resort Kranjska Gora, bivši hotel Larix, prireditev Kranjska Gora se predstavi. Tako, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, pa je za nami prva kronika v novem letu 2016. Naj vam tudi na koncu še enkrat zaželim srečno, uspešno, zdravo in predvsem ljubezni polno leto 2016 in veselimo se druženja z vami tudi v prihodnje.